Nekaj nadušujemo se za socialista Pavliho in za Finžgarja. Priporoča poetiko gospod Aškerc. Skratka, spustil je nekatere osebe, vjetno ni naključje, da je spustil Aškerca, Finžgarja, spustil je tudi kolega iz gimnazijskih let Štefeta. To pa pokaže, da je ta njegova oblika prikazovanja premišljena. Na eni strani imamo torej trivialne avtorje, na drugi strani pa imamo pet Prešern, Krdina in Krstnik in pa Župančič in Kete. In danes ne bom pripovedoval o tisti trivialni skupini, pripovedoval bom o tej skupini, teh petih avtorjih, ki jih je postavil Cankar nekako na piedestal. Torej, govor o nanje ni bilo naključno in ima neko predzgodovino. Če pogledamo njegovo prvo pismo Šventnerju, ljubljanskemu knjigarnarju za Dolžniku, leta 1898 maja, torej slabo leto, pred je napisal ta epilog, je napisal: ko bi vedel, da odprej v Ljubljani svojo trgovino slovenski založnik, ki menda ni nekak tesno prstno srčneš, kako so navadno naši domači knjigotržci, ponudili vam bil svoje poezije. A tako ni šlo drugače, kako da sem se zastekel v Bambergu, če jih nisem hotel dati čisto za stonj. No, tudi on je bil žit, kako se je izrazil Levec, in ker se mi je modilo za denar, plačal mi je za pesmi še poziti 200 florina in prihodnji mesec začne s tiskom moje erotike in izide začetkom septembra. Začelo se dopisovanje, v katerem mrgoli prošen za predujme, prošen za nakazilo majhnih sredstev za preživetje. Najdemo pa seveda tudi kakšen podatek, ki je bolj zanimiv za literarno zgodovino in za estetiko. Recimo na strani 21 najdemo podatek v pismu, ki ga pošle iz Pule, še oktobra 1898. Jaz gotovo ne vem, kako je to. Ljudje izdajali take neumnosti, kakor bi se rojila, romani Pajkove ali pesmi Funtkove in Gandove. In kljub vsemu hodijo svojo pot brez težave, dobil založnika in svoje nezaslužen honorar. Vidimo, da je torej del obstvojljive prilogo posebno aktualne narave. In nadaljevanjih najdemo, je treba prav izbirati datume, dneve v teh pismih Šventnerju, zato ker se negativni dogodki prekrivajo za nekaj dni. Recimo, dva dni pred smrtjo se zahvali Šventnerju, dva dni pred smrtjo, tako na Ketje se zahvali Šventnerju, da bo objavil Ketjeve pesmi. Ne? In Ketje ima v tem epilogu pomembno mesto. Vedel je, tudi v enem pismu pravi, ta epilog je preoster, mora ga bom popraviti, ampak na koncu malo pa dan, nekaj dni po Ketjevi smrti je pa datum na koncu epiloga. Veda, da so te spremembe bile politično zelo pomembne. O Župančiču in o Ketjeju najdemo v tem obdobju 1899-1900 precej omemb v opisovanju med Cankarjem in Šventnerjem. Ne najdemo pa ničesar v prav teh dveh letih o Trdini in Krstniku in Prešernu. Tako da dva avtorja, sodobnika, sta tukaj omenjena zato, ker je eden začel, Čaša okolnosti je v tem času, ko nastaja vojnete, je bilo v tiskarni, torej čakajo rezid, in tudi primirja lepota ovitka Čaše upojnosti Cankar s tem, kakšen ovitek bodo pripravili za vinjete. Pri Ketjeju gre za to, kdo bo prevzel rokopisno slovino in jo pripravil za objavo. To je potem posebna zgodba, mogoče še nekaj čas danes povedati. Ampak gre za aktualno situacijo, ki gre za obvestitev tudi samega sebe pri založniku Šventnerju. Bolj zanimive pomembe so pri prvih treh Prešernu,
Kresnik in Trdina. Zakaj samo ti trije bi človek lahko postavil vprašanje? In tukaj se zastavi vprašanje o slovenski literaturi kot sistemu lekoslovja. Čutek imam, da je Cankar izhajal iz Zadrege. Omenijo tiste pisatelje, ki so bili relativno težko dostopni. In ta občutek, da je ni omenil kar kogarkoli iz teh istinsko-kakovostnih razlogov, ampak tudi iz teh razlogov dostopnosti, izhaja iz tega, da se je Šventner na neverjeten način odzval. Šventner je namreč naslednje leto 1900 najprej naznanil, da bo začel izdajati izbrane spise Janka Krstnika, da je kupil pravice od dedičev, in potem je objavil tudi, da je bil v Novem mestu, na vrhuncu poletja so šli Pavel Turner, Anton Aškes in Šventner v Novo mesto obiskati Trdino in so podpisali pogodbo, po kateri bo Šventner po Trdinovi smrti pripadla ostalina, njene poslovni del, in da bo Šventner začel izdajati Trdinove izbrane spise. Potem, kako je ta zgodba o izbranih spisih, ko bomo povedali več, ostane širni. In v resnici je tudi Preširno namenil Šventner malo posebno pozornost. Najdemo tudi z odkopijo. Leta 1902 je objavil, najavil Preširnove poezije v novi popolni izdaji. Izidejo mesece junija v naši založbi. Ta izdaja je na čisto nov način, tako da se bistveno razlikuje vse do sedanjih izdaj, a je ob enem najbolj podobna izbirni izdaji iz leta 1847. Knjigi je za uvod dodan životopis pesnika Preširna literarno-zgodovinskimi črticami in estetično oceno. Ker je Jurče Štritarjeva izdaja, katera edina je imela življepis in kritiko Preširnovih pesmi, že zdavnaj prišla, nadejamo se, da ostrežemo častilcem našega velikega Preširna s to izdajo, ki izide v najmodernejši vezbi. Knjiga ima seveda tudi podobo pesnikovo. L. Šventnerja knjigarne založništvo v Ljubljani.